Kraško krajino prepreda mreža suhih zidov, ki predstavlja svojevrsten kulturni spomenik. Pokrajini dajejo značilen izgled in identiteto. Projekt za ohranjanje veščine suhozidne gradnje in z njo povezanih elementov ter s tem posebnosti in prepoznavnosti kulturne krajine se je odvil na Krasu z obeh strani meje in v slovenski Istri. S projektom prispevamo k oživljanju nesnovne dediščine s poznavanjem veščine gradnje in senzibilizacijo mladih generacij za suhe zidove. Poligon je nastal v okviru projekta Poligon suhozidne gradnje in prenos znanj na mlade, ki ga je sofinansiralo Ministrstvo za kulturo. Nosilec projekta je Zavod za celostni razvoj Anima Mundi, partnerji pa partnerstvo Kraške suhozidne gradnje, občina Sežana, Območna razvojna agencija Krasa in Brkinov, javni zavod Park Škocjanske jame in Kobilarna Lipica. V 6 letih, odkar je bilo ustanovljeno partnerstvo, smo s pretežno prostovoljnimi akcijami popravili, zdaj lahko rečemo, že kilometre in kilometre suhih zidov na Krasu. V zadnjih letih pa prepoznavamo izziv razvoja dediščine, kako umeščati suhozidno ogradnjo v nove prostorske ureditve. Poligon služi za izvajanje delavnic in usposabljanj za različne ciljne skupine. Otroci, zaposleni v gradbenih podjetjih, študenti arhitekture, gradbeništva, dijaki tehničnih smeri, za različna strokovna srečanja, potem tudi seveda za turistične programe, ki se lahko odvijajo tukaj v pokrajini, v živem muzeju Krasa in za razne kulturne dogodke. Včasih so na Krasu urejali obdelovalne površine, tako da so kamenje trebili. S tem so pridobili material, ki ga je bilo potrebno nekam zložiti in običajno so na ta način nastajali suhi zidovi. Velikokrat pa tudi različne oblike gomil, kot jim na Krasu pravimo gruble ali griže. Poligon suhozidne gradnje so gradili nosilci veščine suhozidne gradnje vpisani v register nesnovne kulturne dediščine in tukaj so res izrazili vse svoje znanje in izkušnje, tako da imamo 3 gomile različnih oblik in vse to kamenje, ki ga imamo pred sabo, bo v bistvu v uporabi v naslednjih letih, tako za dijake, študente različnih smeri, tudi druge obiskovalce in udeležence delavnic za preizkušanje novih oblik, ponavljanje starih oziroma v bistvu poustvarjanje določenih detajlov in podobno. In kar je najpomembnejše, da v bistvu razmišljamo in razvijamo modele, kako vključevati suhozidno gradnjo v nove urbanistične zasnove in v novogradnje. Te oblike smo si v bistvu domislili glede na to, ker smo že prej imeli nekaj izkušenj iz tega in tudi iz procesa, ki je bil tudi nekoč značilen za te kraje. Ne? Se pravi, zid je bil značilen, je še zmeraj značilen, groblje ali gomile so še zmeraj prisotne, tako da je v bistvu prisotna neka avtentičnost na tem kraju. Seveda smo preden smo začeli naredili neki načrt, kaj sploh kje bo, ne? Kaj bomo naredili, zid, grobljo, kakšne oblike, takšne oblike. Se pravi, ena groblja avtentična, takšna kot recimo krogla, potem ene druge oblike, pa še ene druge oblike, zaradi raznolikosti. Ne? Potem, ko smo se vse to nekako dogovorili, smo se seveda lotili dela. Ne? Kot neko stvar delaš, recimo en groblj ali zid,
v bistvu moraš se zelo dopolnjevati. Moraš biti makako povezan med sabo. Ne? In tako da recimo, jaz pa še nekateri, ki smo delali, smo se že tako navadili, da smo točno vedeli, kdo kaj naredi. Ne? Tako da je v bistvu delo potekalo zelo dobro in hitro. Ne? Tudi, ko so nastali ti izdelki, smo bili v bistvu z njimi vsi zadovoljni. Predvsem tisti drugi del imena projekta in sicer prenos znanja na mlade me je takoj pritegnil. Zato sem seveda kar hitro pristal, da se pridružim fantom, ki so jih povabili, da do konca pripravijo oziroma pripravimo ta poligon suhozidne gradnje. Šestero se nas je zbralo, glede na to, da vsi dobro poznamo najosnovnejše principe suhozidne zidave, smo seveda kaj hitro poprijeli za delo, se kaj hitro dogovorili, kaj in kako nadaljevati in vse, kar lahko vidite, je kar hitro nastajalo. Na vse zadnje smo zato porabili 4 sobote. Za osnovno merilo smo si vzeli kar običajen delovni dan, torej 8 ur. Ne bom izdajal vse skrivnosti, vendar je delo bilo zelo zabavno. Vse veste, v taki majhni skupini si ob delu tudi veliko povemo. Povemo si kakšen vic, obujamo spomine na mlada leta. Poleg tega smo imeli še dodatno zabavo, saj tu mimo vedno prihaja veliko sprehajalcev, kolesarjev, turistov. Bili so radovedni, želeli so vedeti, kaj počnemo. Veliko smo jim razlagali in pojasnjevali. Eno od sobot pa so nas obiskali tudi otroci. Z otroci je pa vedno živahno in prijetno. Kot sem že rekel, predvsem ta drugi del, prenos znanja na mlade daje, vsaj po mojem mnenju, res pravi in osnovni pomen temu poligonu. In mi, starejši, upamo in tudi zato se borimo, da bi čim prej mlajši poprijeli za to naše mentorsko delo in nadaljevali s prenosom tega znanja. Ta točka, poleg seveda ostalih dejavnosti, ki se tu obetajo, turističnih, kulturnih, sem prepričan, da bo v prihodnjih letih imela res velik pomen za celoten Kras. Naše partnerstvo Kraške suhozidne gradnje danes šteje častitljivih 60 članov in 2 zavezniški organizaciji. V osnovi pa lahko rečemo, da je gibalo tega našega partnerstva sestavljeno tako z enih 2 skupin, ki med sabo zelo tesno sodelujejo in tudi se nekako malo prepletajo. In sicer na eni strani imamo to skupino zelo družabnih in zagretih dedičev znanj zidanja na suho, ki so tudi zelo pripravljeni svoje znanje demonstrirati, ga predati na druge in ljubitelje, ki zelo vestno prihajajo na te naše akcije in s temi dediči zidajo in ustvarjajo in se družijo. Na drugi strani pa imamo tudi eno tako, bi rekla, družabno skupino, zelo, bi rekla, tako sestavljeno za take pisane palete ozaveščenih entuzijastov, ki imajo tako globoko spoštovanje do te naše monumentalne dediščine, na naših prednikov, kar seveda velja tudi za prvo skupino, ki v bistvu vsak na svojem strokovnem ali pa poklicnem področju po svojih najboljših močeh, so resnostjo in tudi s finančnimi sredstvi podpirajo to in pač prispevajo k ohranjanju te starodavne veščine, s katero se seveda med drugim tudi utrjuje naša kraška kolektivna identiteta. In zdaj, ravno zaradi tega, kot tudi zaradi te nuje po ohranjenju, to pa pomeni prenosu teh znanj na naslednje generacije, je seveda ključno delo z mladimi. In tega se naše partnerstvo zelo dobro zaveda, na tem tudi veliko dela pod vodstvom Karin Lavin. In seveda to poudarja tudi sama UNESCO konvencija za nesnovno kulturno dediščino, v okviru katere je bila naša veščina leta 2018
2018 tudi razglašena za nesnovno kulturno dediščino človeštva. Tako da hvala vsem, ki nas pri tem našem delu podpirate in z nami sodelujete. Naši predniki so imeli drugačen odnos do pokrajine in tudi do kamna. Iz izročila primorskih pokrajin izhaja, da so s kamnom čutili. Veliko tega izročila je zapisanega in seveda si lahko z njim pomagamo tudi za sodoben čas, kako se povezati s pokrajino in kako vključevati kamen in suhozidno gradnjo v različne oblike trajnostnega razvoja. Kar je ključnega pomena tudi za poučevanje otrok v šoli in vzgojo v vrtcih, zato se z programi senzibilizacije trudimo otrokom približati material, tako da ga začutijo in da se čim globje povežejo s pokrajino in prepoznajo njeno identiteto. V okviru projekta smo izvedli dva sklopa izobraževanj za učitelje in vzgojitelje z področja pedagogike kulturne dediščine in delavnice za otroke. Na izobraževanju so se udeleženci seznanili z vrstami suhih zidov, njihovo funkcijo in pomenom v kulturni krajini, spoznali so pristope uporabe dediščine suhih zidov v poučevanju in vzgoji, predvsem pa za vključevanje v obvezne učne vsebine pri naravoslovnih in tudi družboslovnih predmetih. Spoznali so sodobne pedagoške prakse za senzibilizacijo do dediščine, aktiviranje vseh čutov in poglobljeno doživljanje krajine, vaje čuječnosti ter razvoj ustvarjalnega mišljenja. Sesnovanje pomeni ustvarjanje nove vrednosti.